Zdravo, sem v celjskem mestnem parku, na mestnem drsališču Celje in jaz grem zdaj drsat, krasna zadeva, jaz čutim, da bo meni tole ratalo super in da ne bom nadrsal, ne. Noter imajo vse drsalke, opremo, vse dobite, tako da najboljše, da kar gremo nadrsat! Jaz sem pripravljen, zdaj pa gremo. Meni se zdi, da bom nadrsal. Mislim, da rabim inštruktorja. Inštruktor! Inštruktor! Ja, zdravo. O, dobro dan. Boštjan z Antene. Drago. O, gospod Drago. Jaz sem mislil, da znam drsat, pa očitno ne znam. Do nedelje se moram naučiti, mi bo uspelo. Ja, Boštjan, ne problema. Začnemo jutri. Jutri? Ja. Zmenjeno. Jutri, gremo. Ha! Bom pripravljen. Ja. Srečno. Antena Štajerska.